Jaz bi prosila gospoda Spasovskega, mene pa boli križ. Dobro večer. Boris, ste slišali, gospo. Ja. Gospa? Halo? Ja, halo. Vi zdaj sedite? Ja. Pa tako sedite, čutite bolečino ali ne? Ja, čutim. Jo. Kaj gremo? Gremo. Ok, opazujemo bolečino. Ja. Kaj se dogaja z bolečino? Še je, še. Nic se malo zmenšuje? Se mi zdi, da ni. Dobro, pa zdajmo naprej. Kako je zdaj? Ja, dobro skoraj. Dobro skoraj? Ja. Koliko je še ostalo? Zdaj še malo vstanem, če lahko, ker me tudi boli, ko vstanem. Aha, kaj, sede je v redu zdaj? Ja, sede je v redu. Te pa se vstanete? Že stojim. Kako se vam zdi? Malo me boli. Vsedite se nazaj. Ne slišite? Ja. Zdaj pa samo imejte v mislih, to, ko ste se vstala, veste, kako vas je še malo zabolelo? Vem, vem, dobro. Sedim, ja. Tak, zdaj pa samo na to mislite, da ko vstanete, da še vas malo zaboli. Ja. Gremo naprej. Pa? Ja. Probamo vstati? Zlati ste. Ok. Hvala s tem. Tokrat hvala. Zlati ste. Lahko noč. Lahko noč.